zmagaš. Gremo po točkah, ne, torej en, dva, tri. Ja, imam boke vključi in to, ne, tako. Ja. Ok, zdaj, gledal sem en film, ne, Vroči Mike. Aha. Tam so začeli, ker so enega učili, je bilo kao, da je bila osnova, tole, ne. Aha. A je to v redu? Ej, odlično. To je v redu? Super, torej, to je naprej, to, ja. Nazaj, desno, levo. Greva pol, rečeva, zgornji del menjavanje in... Ne? Aha. Ta kača. To. To je v redu? Je. Je? Je. Ok. Mogoče še tole na tleh, ne, tale mi je bil res hud, ne. Čakaj, kako že? To zažge, ne zažge. Zažge. Ja? V vseh teh treh, se pravi, postavkah, Maš recimo tisto, kar se temu reče, da bi mogoče bil primeren. Zdaj pa jaz predlagam, da si mi kar malo bolj podrobno pogledamo, kako je sploh sestavljena narodna noša. Pa bi jaz kar tegale gospoda, ne vem, kako se ga prime. A ga moram kar... No, kar tam ne bodo primte, ja. Da me ne bojo pa zajebavali, da sem za. A veste? Vi to kar tak predstavljate. Je pa kar trd. Mislim, kako ste našli. No, pa če greva zdaj od začetka. Kaj so osnovni sestavni deli narodne noše pri moškemu? Ja, Marcil, lega, jaz sem ti goste pripeljala in moram hitro nazaj na radio Veseljak. Kaj delaš, kaj smo tako skrčen? Jaz moram i tok lulat na hitro, a lahko tudi tole rešiš, pa odvodaš. Lulat greš? Ja. A se zgovarja zato, ker nista punce prišle, ali kaj? Mogoče. Vidiš, nekaj ti odteka, pet. Pa dolgi klas nimava. Marcil je šel, ampak fanta, v redu, ne, če smo na radio, naredi bomo pa še na televiziji. Točen. Pavel, a vam eno zaigram? Ajde, da čujemo. A vam bo všeč v G-duru? Ja, v redu. Ja? Ok. G-dur je te debela struna. Aja. Eto. To je bilo od... Ne vem, če poznate, Borno di Capadabini, sonata di pet, ne vem, poznate ta komad? Jaz mislim, da je bil Beži Smetana. A ja? Zdaj povedal šalo, dogodek iz mojega lastnega življenja. Ne. To se mislim, da zgodil kakšen let nazaj, sem imel malo probleme z
kakanjem, kako bi ti mu rekel? Kakanjem. Kakanjem, ja. Pač nisem mogel, ne. Dva tedna tam stiskaš na školki, pa sem kar tak malo ven pogleda, pa gre že nazaj noter, ne. Sem rekel, le, moraš, Marcel, moraš iti ti malo k doktorju, ne. Ok, cool, si mislim, ja, ok, se bo malo pogovorila, bo dala kakšna zdravila, pa bo, ne. Povem, kakšna je situacija, mi reče, ja, kar uležte se, pa si da rukavico gor, ne. Sem rekel, ok, tole pa malo na hitr, ne. In sem se mogel uležati tako, ne, zelo neprijetno za moškega. In ona potem prime rukavico in gre noter, ne. Dva prsta, probava, levo, desno, gor, dol. Mi reče, dajte malo stisniti, jaz sem bil tam en prestrašen deček, probam stiskati, pa rekla, ja, se to vam dela, ne. Sem rekel, ok, ne, bomo videli, kaj bo. Pridem domov, se začnem malo jokati, pa se začnem čez 10 minut ful smejati, pa se čez 10 minut spet začnem jokati. Ne vem, no, kakor da sem zgubil del samega sebe. Ampak kaj je point te zgodbe, ne? Ne vem, kva ve ženske toliko jamrate, ker toliko pa spet ne boli. Mogoče predlagam, se lahko kar uležeš. Se kar uležem. Ampak tako, da zadnje se tukaj nasloniš. Zadnje čase, ko imam te ženske gostje, pa se kar velika tu ležem v naši vdaji, to mi je krušič. Mogoče mečkam više gor. Bel gor. Aha, gor. Da bom jaz, okay. Jaz bom sam vzela si par sekund, tako da se povežem. Ja. Te pa priporočam, da se samo sprostiš in sprejemaš energijo. Ej. Ja. Da ne bova predolga. Vroče mi je rato. Uh-huh. Meni tudi. Je to bil namen? Uh-huh. To je pretok energije. No, a boš zdaj zaigral? A misliš, da mi bo že ratal? Ja, ja. Bom šel zelo počas, ok? Ko? Evo, igraš pa dol, gor, ne? Kuža pazi. Pa zamenjala? A se ti malo treseš? Trepko miga. Pa a? Stane, pa e? Ne. Opa. Leže, pa a? Kako je to težko? A res? Ja. Dol, tako. Tato, da, tako. Bravo. Dajte mi 5 minut, da se jaz malo to naučim. Ne moram to na televiziji, no. Živjo. Spet smo v tem veselem dnevu. Z mojima gostoma, športnikoma. Kukar tok. Miro, eno vprašanje zate. Meni še vedno ne gre v glavo, zakaj to delaš in jaz sumam, da imaš, a bežiš stran od problemov, od doma, od tečne žene, daj mi povej, a je to to? Ne, ja, to, veliko krat je to problem, ja. Mislim, veliko krat je to vzrok, za, da ljudje to počnejo. Zaradi tega, ne? Ja, ampak jaz ne. Jaz.
Harmonika je glasbilo, s katerim zvok proizvajamo z pritiskanjem na tipke in raztezanjem meha. Dobrodošli nazaj v oddajo Ta veseli dan. Ker imam zelo rad muce, ne, sem slišal, da je en lokal v Ljubljani, kjer je velik muc na kupu. Ne. In sem rekel, te bom pa jaz zdaj povabil lastnika in lastnico tega lokala in da vprašam, kaj se to grejo z nekimi mucami. Ne. In to sta predstavnika Cat Cafeja v Ljubljani. Ne. Dajte mi povedati, to je lokal, kjer so muce zraven. Ja, to je lokal, kjer živi 8 mačk. Ok, lej, kakor vidiš, ne, jaz ne uporabljam nekih takih nekih finih pripomočkov, nima mene lepe asistentke, kle, ki bi mi karkoli lahko pomagala, da bi preusmerila pozornost v njem dekolte, recimo. Aha. Možda je tu, recimo, skozi gledal samo v te, kar ti jaz kažem, recimo karte, ok? Ok. Vzemiva karte, izberi eno karto, kjerokoli hočeš. Ok. Prav ponudil si mi tole, ampak jaz sem vzel eno drugo, veš. Ah, ok. Težko publika. Ja. Ok, si jo zapomnil? Ja. Ok. Le, jo dava takole nekam v sredino noter, približno sredino, ok? Le. Prezdignava takole, enkrat, dvakrat, trikrat, zmešava karte, ok? Ok, tvoja karta je zgubljena nekje v sredini, se pravi, ne more biti na vrhu, ne more biti na podnu. Je res? Je res. Ok. Ok, daj mi takole roke, daš drugo roko gor. Ja? Ok, tvoja karta more biti nekje noter, zdaj če takole pomahava, naredijo ena, dva, da si čuti, ok. Čak, je to si zdaj karto, si ti potegnil iz vrha, ne? Ali iz spodna? Iz kje si jo potegnil? Iz vrha svoje dala. Pa prej sem jo videl, kjer je bila iz vrha. Si jo videl, ja. Daj nehi, no. A je bila ta. In je bila ta. Ok, si to prav. Ok, sem to prav. Zdaj pa greva na vprašanja, pa ova pa še, ker jaz bom to pogruntil danes. Najprej bova naredila samo en vdih in se bova raztegnila, zaradi tega, da bova hrbtenico ohranila v enih zdravih mejah in jo bova raztegnila. Pokrčeš noge in greš nazaj. Vse poka. Ja, vse poka in spet gor. In spet dol z izdihom in steguješ to stran tukaj, ki mora biti čim bolj odprta. Zadržiš dih spodaj, pokrčeš levo nogo. In začneš z vdihom vleč to roko ven, gor, da si jo stegneš in z vdihom prideš spet tle gor. In greš še enkrat nazaj. Tako ja, in se poravnaš in sprostiš. V bistvu, prvič slišam harmoniko seksi. Ha, res? Je? Ja, si začutil, ne? Si začutil, ne? Bova tole mi jo še nadaljevala, dajmo en glasbeni predah, upam, da ste uživali v temle komado. Še bomo zašpilali.